Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. V soboto 20. aprila je svoj 100. rojstni dan praznovala Stanislava Kelbl Zdovjega. Obiskala jo je tudi županja in ji ob tej častitljivi obletnici iskreno čestitala. Dobar dan! Dobar dan! Evo ti, da mo še z občine Kranjska Gora, da vam pridemo vošat. Vse najboljše. Tako, Madonca, kako se dobro držite. Evo, ja, pa imate rada orhideje, so zaupali. Hvala lepo, še ti še malo. Ja. Gospa Stanislava ima 3 hčerke, 3 vnuke ter 3 pravnuke. Zadnji 2 leti živi pri hčerki Romani na Lipcah, prej pa je torej vrsto let živela na Dovjem. Rodila se je sicer v Tohinjski dolini. V Tohinjski dolini, v Šmartnem, pri Kamniku. Ja, dol sem moja z doma, z Tohinjske doline. Kako se pa otroštva spomnite, kar nam kaj povedali iz vašega otroštva? Lepo so se imeva doma, ja, lepo smo imeli. Doma smo imeli gostilno, ne. Ja, tako da pa še malo kmetije pa to. Tako da nam ni bilo nič hudega. Kar dobro smo se. Pa s tem spoznava, ki je bil dol v službi, še se poročiva. Zdaj smo pa tlele gor bili, no je pa on je umrl. Tudi na Dovjem ji je, pravi, bilo lepo. Leten smo se imeli, zastopili s sosedem, dober. Nač mi ni bo hudo, vsej sosedem se je zastopil, vsej se. Nako nisem prepiroval, veste. Sem pa še kar taka dobrovoljna rada. A ste hodila v službo? Pa nisem. Mož je hodil, mož je bil šofer, ne. Pa so bili pa otroc, nisem imela karneta, ne, so v šolo hodile. In sem jaz doma ostala, ne. Pa hišo smo delali tam pod kočno takrat. Ja, tak smo imeli. Tako zaposlena sem pa kar dost. Samo let pa ni moje, le, od moža imam leta. Ja, tako je. Ampak, a na stolu ste bila pa oskrbnica? Ja, na stolu sem pa bakoh, ne vem koliko let, kar precej let. Sem pa gor, ja, o, ja, gor je bo tudi kar spleten. Tudi gor sem jim kruh pekva, ne, še v Stricko hodil, so še mislili, da bom jaz kar kruh pekva še za une, zato ker je bil dober. Aha, jim je bil všeč? Ja, jim je bil tako všeč. Tako da so kar mislili, da jaz se ga ne, za tle, kar se tle poji, ja. Več pa ne bom še za kam pekva, ja. Kar fajn sem, to se tudi imel na stolu, ja. Rad so me imeli. Napušteno je šlo vse. Hvala Bogu. Tako je, nič manji. Gospe Stanislavi ob visokem jubileju še enkrat iskrene čestitke. Ta teden so se v Kranjski Gori ustavili starodobniki in to s prav posebnim namenom. Copa delle Alpi je projekt ozaveščanja o trajnostnem turizmu. Letošnji dogodek pa presega okvir zimske redne dirke za zgodovinska vozila in bo postal Grand Tour s 5 etapami, ki bodo prečkale celoten alpski lok od vzhoda proti zahodu, skozi Italijo, Slovenijo, Avstrijo, Liechtenstein, Švico, Nemčijo in Francijo. Gre za pot razmisleka, na kateri pod drobnogled vzamejo različne teme – kmetijstvo, obrtništvo, kulturo, energijo in turizem. Ja, organizator italijanskega dogodka Mille Miglia je letos organiziral projekt Copa delle Alpi, ki nagovarja alpsko okolje in z vsemi izzivi, ki se alpsko okolje v teh dneh sooča. Prišli so oldtimeri, lastniki avtomobilov, starih avtomobilov vsega sveta in danes je bil štart v Trstu s postankom v Kranjski Gori in pot nadaljuje potem danes proti Cortini d'Ampezzo. Projekt traja ves teden in obkrožijo več alpskih držav. Gre za res enkratne primerke, očitno tudi zelo lepo ohranjene, tako da je prava paša za oči tudi.
Na predvečer 1. maja so tudi po Zgornje Savski dolini zagoreli kresovi. Z našo kamero smo obiskali vsa štiri kresovanja v dolini, v Kranjski Gori, pod Koren, v Ratečah in Nadovjem. Glede na to, da turistično društvo Kranjska Gora tradicionalno kresovanje organizira že dolga desetletja, lahko rečem, da smo prostovoljci že kar zverzirani, tako da smo se letos odločili, da samo en dan prej pripravimo prizorišče, ker se nam je v preteklosti veliko krat dogajalo, da so razno razni ljudje, ki so imeli doma nekje nekaj za pospraviti, vse to pripeljali na kres, pa vemo, da vse tudi ne sodi na kres, tako da smo se odločili in da smo včeraj, en dan pred samim kresovanjem, pripravili prizorišče in se pač čakali na lepo vreme, ki danes res je. Tako da imamo vse pod kontrolo. Kres pa je spremljala tudi glasbena spremljava. Tako je, vsako leto člani turističnega društva pripravimo ob kresovanju tudi glasbeni nastop. Letos nas zabava skupina Projekt. Želimo si, da pač to postane tudi prizorišče za lokalno prebivalstvo in seveda za vse tiste turiste oziroma tuje obiskovalce, ki so tukaj, da se lahko pred prvomajskim praznikom nekoliko pozabavajo. Prostovoljci, ki letos praznujemo 120-letnico ustanovitve našega društva, se nam zdi kresovanje zelo primerna prireditev in sicer poudarja tradicijo in pomen teh naših prvomajskih praznikov. Za lokalno prebivalstvo in tudi za druge goste, tako kot vsakič, pripravimo tudi glasbeni nastop in se imamo ob tako lepem vremenu lepo in se podružimo. Že od lanskega leta pa se srečujemo s pritiski in grožnami posameznikov, ki v našem kraju začasno upravljajo različne dejavnosti, da si takšne organizacije dogodkov v Kranjski Gori ne želijo več. Srečujemo se z vsakodnevnim nespoštovanjem lokalnega prebivalstva. Ti posamezniki nimajo niti odnosa do kraja, do urejenosti kraja, do tradicije, do naravne in kulturne dediščine in do prostovoljstva. Zato smo letos pripravili z veliko težavami nekoliko manjši kres. V bližnji prihodnosti pa bomo kot prostovoljci resno razmislili, kako naprej. Ne verjamem, da so si naši predhodniki kdaj mislili, da se bodo v tako lepem turističnem kraju v današnjih časih v takšni meri dogajali podobni scenariji. Želimo si tudi, da sedaj, ko se piše turistična strategija v občini Kranjska Gora do leta 2035, da prostovoljci odločno in glasno rečemo dovolj je, predvsem tem posameznikom, ki nam želijo krojiti naš vsakdanjik. Vsem skupaj želim ob tem današnjem kresovanju lepo praznovanje, lep večer in seveda v imenu turističnega društva Kranjska Gora vsem skupaj lepe, prijazne in mirne prvomajske praznike. Tako kot vsak let smo se tudi letos na upravnem odboru prostovoljnega gasilskega društva Podkoren odločili, da bomo naredili ta tradicionalen kres tukaj na poligonu. Sicer mečkan drugače organizacijsko, ne tako obširno kot pa lansk let, tudi ne s toliko velike kulinarične ponudbe, kajti kresov je letos v dolini kar velik, je v Ratečah, je pri nas, je v bistvu v Kranjski Gori nad Dovjem, potem pa še v Žilovnici. Tako da smo rekli, da pač ne bomo si preveč stroškov delali, ker a veste sami, kako je to hiter je kakšen strošek, pa pa če pa te hrane pa pijače ne prodamo, smo pa pač gasilci v minusu ali pa kakorkoli. Ampak vseeno, mi smo se odločili, da bomo pač to naredili tudi zato, da bodo lahko vaščani stvari, ki jih imajo tukaj za požgat, za pokurt, ki jih drugače kamer ne morejo pelati,
nekako organizirali se tako, da so ljudje kar nekaj navozili. Jaz mislim, da taga kresa pri nas še ni bilo, pa tudi ne vem, jaz mislim, da tudi v dolini ne vem, če je kakšen kres tako velik, pa toliko materijala, kot je pa tukaj pri nas. Malo smo se organizirali tudi kulinarično, kar se tam vidi na naši desni strani. Smo si postavili eno stojnico, malo se peče čevapčiči in pa letos smo se odločili na upravnem odboru, da pa zapečemo še malo šmorna. Tako da smo v bistvu naredili neki porciji šmorna, bomo spekali kogarkoli, to če bo šlo v promet bo, če ne si bomo pa med sabo malo potalili, pa sami med sabo pojedali. Zdaj sama organizacija pa veste kako je, ne? Vsekakor tak kres zahteva tudi požarno stražo, za katero je pač odgovoren podpoveljnik Matevž Klinar z 12 gasilci, z dvema voziloma in pa tamle v Savi, če ste že prej videli, ste prišli sem na objekt, ste videli, da stoji motorna brizgalna, ki je tudi pripravljena in so napeljane cevi, tako da če bi slučajno karkoli pač iskre preveč letela ali pa kakorkoli, da se pač lahko organiziramo. Vse to je pa tudi povezan z dovoljenji, ki jih pač dobimo strani upravne enote in tudi tam je treba točno in lepo opredeliti v bistvu požarno stražo. Jaz moram reči, tukaj moram pohvaliti v bistvu naše članice, ker so se res zelo dobro angažirale, ne samo 13. na vaji, kot gasilke, tudi danes tukaj v vlogi pomoči pri strežbi, točenju in pa podobno. Ne? Tako da v bistvu zdaj smo veseli, da imamo članice, ker so se v bistvu aktivirale tudi, mislim, se so bile že prej, ampak zdaj so v bistvu in kot gasilke, in kot delo, in pa tudi vsi ostali člani, pripravniki, kakorkoli, ne, vidite, da nas je kar nekaj, da to spravimo skupaj, ne, to pač nismo pripravljali od danes, ampak to pripravljamo v bistvu že en mesec, ne. En mesec smo imeli tukaj le točko, kar se tam nadol vidi, lepo ograjeno z ograjo in točno navodila, kam ljudje lahko pripeljejo razne odpadke, lesene sicer, ne, kakšno drugo stvar, lesene odpadke in potem pač smo to zložili mečkem bolj v piramido, kakor se je pa to dal in kres bomo tradicionalno zakurili 8:30, tako kar smo pač ponovat navajen. Jaz mislim, da bo kar fajn goru, da bo kar prijetno. Zdaj pa ljudje, če bojo prišli lansko leto, je bilo ogromno. Letos jih bo mogoče malo manj, ker bojo nekateri v Ratečah, nekateri v Kranjski gori, ampak tudi lansko leto so z Kranjske gore, potem je ogromno ljudi prišlo tukaj in smo bili kar do jutranjih ur. Priprave so potekale tako, da smo se prijatelji odločili, da bo letos tudi kres v Ratečah. Sodelovali smo z prostovoljnim gasilskim društvom, z GRS-jem, agrarno skupnostjo, pripravili papirje, tako da dogodek je. Kakšen je bil pa spremljevalni program? Spremljevalni program je pa DJ Muska, tako da domačini so bili tudi pridni, vsi smo navozili material, tako da kres je kar velik.
Nadovjem je bilo prav tako zelo prijetno. Za krasovanje pri Stari Karavli pa so poskrbeli člani in članice tamkajšnjega gasilskega društva. Na osnovni šoli Josipa Vandota Kranjska Gora so ob dnevu zemlje letos pripravili delavnice o ponovni uporabi plastike in bioplastike, ki so jih naslovili Planet proti plastiki. Sodelovali so učenke in učenci 2., 4., 5., 7. in 9. razreda ter šolari, ki obiskujejo izbirni predmet poskusi v kmetiji. Naredili so plastiko iz koruznega škroba, ki se zlahka razgradi na domačem kompostu, predstavili pa tudi delovanje peščenega filtra za čiščenje vode. Kaj imaš v vrečki? Plastenko za vodo, jogurt, reciklirano vrečko, majčko. Vidiš, vse je plastično embalaži, pa še vrečka je plastična. Ja, yeah, res je. Si vedela, da v Sloveniji vsak prebivalec porabi 82 vrečk na leto. Nekje sem prebrala, da je v Sloveniji lani nastala približno 317 tisoč ton odpadne embalaže. Wow, to pa je veliko. V šolski avli so na ogled postavili plakate, na katerih si učenci lahko preberajo, kako bi lahko zmanjšali proizvodnjo in uporabo plastike. Na ogled pa so tudi razni izdelki, ki so jih naredili iz odpadne plastike. V petek so v Liznikovi domačiji v Kranjski Gori odprli razstavo starih lesenih igrač iz zasebne zbirke doktorja Mohorja Demšarja z naslovom Lesene igrače, tako in drugače. V kulturnem programu je nastopil zborček osnovne šole Josipa Vandota Kranjska Gora. Mohor Demšar pa je predstavil igrače, ki jih je zbral z vseh kontinentov. Posebno mesto med njimi imajo gibljive igrače, konički, lutke in punčke. Zdaj bi rekel tako, igrivost in živost, gibljivost, to je zelo povezano med sabo. Tako da, zakaj reče Novalis, da kjer so otroci, tam je zlata doba. Veste zakaj? Ker kjer so otroci, tam je nek živi duh, tam je življenjske sile so tam, se porajajo. Vendar, jaz se tudi imam za malo starejšega, ne, tako da smo v isti kategoriji, recimo, ne, imam že 3 vozne za sabo, in vendar moraš nekaj te igrivosti vzeti sabo skozi celo življenje. Ja, in jaz verjam, da vsi, ki smo tle, mlajši in starejši, da imamo nekaj te igrivosti še za naprej, ja, da smo jo uspeli nesti do danes. In to je, če je prava igra, mora to uspeti človeku, da ohrani to igrivost še naprej. Zdaj, lahko bi rekel to tako, igrače so nam v pomoč, da se lažje o nečem pogovarjamo, ampak lahko bi tudi brez igrač prišli čez. Pa bom povedal en primer. V enem barovskem vrtcu je delala mama moje učenke in mi razlagala zgodbo, da ko so enkrat morali vse igrače omakniti iz vrtca, da so jih pač prečistili, je prišla ena punčka, vzela čist navadno poleno in ga zibala kot punčko. Je rekel, to je to. Zakaj? Manje več, ne, kar je bilo rečeno, pri tem polenu je ta punčka morala veliko svojih sil domišljije vnesti v to, da je to poleno postalo pač punčka. A ne? Na razstavi so predstavljene lesene igrače zadnjih 2 stoletij, pretežno iz Evrope, pa tudi iz Azije, Afrike in Amerike. Posebno mesto v zbirki imajo gibljive igrače, konički, lutke in punčke. V času potrošništva pa je težko prepoznati kakovostne igrače, ki spodbujajo razvoj otrokovega mišljenja in spretnosti ter hkrati bogatijo njegova čustva in ga uvajajo v širše socialno okolje. Zato zbiralec dodatno pozornost nameni tudi predstavitvi primerov slabih igrač. Drage gledalke in gledalci, zdaj pa prelistajmo še koledar prireditev.
Kreativna delavnica z Mojco Ahčin Rozman bo v torek 7. maja ob 17. v Habu v Kranjski Gori. Udeležba je brezplačna, prijavite se lahko po telefonu številka 051 36 33 19 ali na e-naslovu vgcafna.lu-jesenice.net. Seja občinskega sveta občine Bohinj bo v četrtek 9. maja ob 17. uri. Prenašali jo bomo tudi na naši televiziji. Slovesnost ob prazniku krajevne skupnosti Rute in odprtje razstave Nekoč in danes bosta v petek 10. maja ob 18. uri v gasilskem domu v Gozdu Martuljku. Razstava bo na ogled tudi 11. in 12. maja med 10. in 18. uro. Toliko smo, drage gledalke in gledalci, pripravili v tokratni kroniki tedna. Želim vam prijetne dni, ki so pred nami in nasvidenje do prihodnjič. Pa srečno!